Lepo pozdravljeni v današnji trgovalni seji. Ta trgovalna seja danes bo malo drugačna, malo prenovljena, če lahko temu tako rečemo. Z vami sva Simon Skubin in samostojni trader Nikola Marković. Za vse tiste, ki vas zanima malo bolj podrobno, Nikola in pa tudi njegova strategija, je v tem tednu sva naredila že en webinar, ki je dostopen na YouTubeu, ki zelo dobro predstavi vse tisto način, na katerega Nikola razmišlja in na katerega tudi trguje. Tako da meni je bilo super, Nikola, jaz ne vem, kako je bilo tebi, jaz mislim, da ni bilo slabo, ne? Jaz mislim, da ni bilo slabo, ne? Je vredno, gleda, mogoče bi zvok lahko malo izboljšali. To smo danes povedali, zdaj bo boljše, ja. Zdaj je boljše, no, sem druga, saj ta preskok sva naredila. V glavnem, če gremo zdaj sedaj na tematiko, ki jo bomo danes predelili v tej trgovalni seji, in sicer to je inflacija, nekaj, kar seveda je zelo, zelo pogosta tema trenutno v finančnih medijih. Vsi govorijo o temu, tako da smo rekli, da bi bilo zelo zanimivo, če greva skozi naše razmišljanje in da najdemo mogoče kakšne skupne točke ali pa tiste sektorje, ki so trenutno zanimivi. No. Tako da še prej, kot gremo naprej, disclaimer, trgovalna seja ne predstavlja storitve investicijskega svetovanja, trgovanje z izvedenimi finančnimi instrumenti vsebuje večjo stopnjo tveganja in lahko povzroči izgube. Tako da, dajte vedeti, da tukaj, kar delamo, oziroma o čemer govorimo o trgovalnih sejah, je tukaj naše osebno mnenje, ni pa investicijski nasvet, odločitve so vedno na vas samih. Tako da, če gremo sedaj naprej in mogoče z začetek začnem jaz z tistimi stvarmi, ki so bili meni zanimive. V tem tednu je bilo zelo aktualno predvsem to poročilo iz Združenih držav Amerike, po katerem je prišlo do tega podatka. Vsi tisti, ki se želite, lahko na našem Twitter profilu pogledate ta članek. Zanimivo je bilo, da je prišla inflacija dosti više nad pričakovanji in sedaj se vsi sprašujejo nekako, ali je to samo tranzicijsko, ali je to sedaj dejansko nek začetek novega trenda, kot je mogoče bil v teh 70-ih. Ne? Se pravi, to je točno to smo se pogovarjali tudi jaz in ti, Nikola, o tem, ali so to zdaj 70-te, zakaj niso, to bomo mogoče še kasneje malo bolj razdelali, ampak predvsem meni osebno tisto, kar mi je zanimivo, je, da nisem tako prepričan, da je to tranzicijsko. Večina finančnih medijev govori o tem tranzicijskem, tudi zlato nekako še ni prebilo tiste odporne linije, tako da se mi zdi, da še zmeraj je neka dilema, ampak jaz sam mislim, da mogoče nas čaka kakšna perioda inflacije, še predvsem zaradi tega, ker je to skupaj povezano s temi surovinskimi cikli. Ampak, če pustimo to mogoče za nadaljevanje, pa to primerjavo z growth stocki, če pogledamo direktno na grafe, ki jih vsaj sam spremljam, meni osebno tri pomembne, oziroma štiri mogoče pomembne stvari, ki jih trenutno gledam, to so predvsem te rejci, se pravi donosnost na tej desetletni obveznici in seveda zlato. Predvsem dosti je govora o temu, da glede na to, da se pričakuje, da se bo dvignila ta obrestna mera v Združenih državah Amerike, da naj to ne bi bilo dobro za zlato, ampak sam posebno imam določene zadržke do tega, predvsem zato, ker ukolikor je inflacija višja od obrestne mere, potem je to tista perioda, v katerem bi zlato moralo delati zelo dobro in to se nekako, mislim, zdaj trenutno v tem marketu postaja aktualno. Mislim, da še dosti nezaupanja, zato je zlato še zmeraj na takšnih nivojih, ampak če se začne ta narativa spreminjati in da bo res to prepričanje, da se bo inflacija zgodila, sam mislim, da bi predvsem zlato, ki ga tukaj vidimo na mesečnem grafu, bi znalo priti tukaj iz tega bull flaga in če se to zgodi, mislim, da bi znalo biti to zelo, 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 zelo dobro oziroma profitabilno, če lahko temu tako rečemo, za investitore v plemenite kovine. No. Tako da to je tisto, kar je meni zanimivo. Ja. Jaz se s tabo vsem strinjam, ker v bistvu vsi mi, a pa dobro, tisti, ki imamo zlato v portfelju, jaz ga tudi imam, ne, gledam vsem, da ti ga imaš tudi, imam nekako to zlato zaradi varovanja pred inflacijo. Ne? In glede na to, da smo zdaj v zadnjih tednih, mesecih, so se ta inflacijska pričakovanja res povečala, zlato ni tam, kjer bi si mi vsi želeli. Ne, ravno zato, ker zlato trenutno sledi skoraj 96% donosnosti, realni donosnosti ameriške državne obveznice. Ne.
In to ti, kot praviš, če bo obveznice donosno šla gor, potem bo težko, naj bi težko zlato šlo gor. Ampak, kot si povedal, če bo pa ta inflacijska pričakovanja ne bojo prehodna in bo inflacija se zadrževala na teh nivojih, ki smo zdaj, potem pa bo po moje zlato spet dobilo tist pomen inflacijskega zavarovanja. In to zdaj vsi čakamo in seveda, če bo tranzitorno, potem vprašanje, če bo zlato šlo na nivoje recimo na 2000 oziroma 2100 dolarja. Tako da to je nekaj, kar bomo spremljali, ampak preboj tega podajočega kanala definitivno tehnično povečuje verjetnost za ta premik. Ja, točno to, jaz tudi se ne strinjam. Je, sigurno obstajajo neki, mislim, dosti teh dvomov je zlato, ali je zlato zgubilo svoj sjaj, ne? Še posebej v temu, kad so zdaj še te kriptovaluti, predvsem v povezavi s kriptovalutami, ampak vsaj sam sem mnenjen, tako da bi znalo to kar presenetiti na zgor. Mislim, da je to nek tak zapostavljen sektor, na katerega se je malo pozablo, predvsem zaradi tega, ker je bilo dosti ljudi, se mi zdi takrat po 20 razočarano, ker je sledil tisti večji popravek, ampak te fiskalni ukrepi, ki se vsaj po mojem mnenju ne bojo tako hitro končali, bi znali ponovno posjatno nekako na ta sektor. Bo pa seveda to treba preveriti. Ne. Zdaj sam osebno spremljam poreg zlata, tisto, kar mi je najbolj pomembno v tem trenutku, je predvsem tisto, kaj se bo zgodilo na trgu nafte, če tukaj pogledamo. Nafta je tudi v tem long term, nekdo bo rekel, da je to chart kriminal, kar delam sam, ampak ajde, to je malo bolj srednji roč. Tukaj, če pogledamo ta downtrend, ga poskuša prebiti in če se to zgodi in če štartamo z eno vzgor, tudi mora biti pri cenih nafte, bi to prav gotovo vplivalo tudi na inflacijo, glede na to, da se vse odpira in da se sedaj gospodarstvo znova zaganja. Mislim, da bi lahko imeli kakšno tako periodo malo bolj dolgotrajno. In če posebej, če povežemo to s tem, kar se dogaja na OPEC-u oziroma na teh velikih proizvajalcih nafte, jaz mislim, da si ne more več privoščiti, da bi potisnili v kakšno cenovno vojno dvomi, da se lahko spustijo ta vzdržnost, se ponovno pojavlja dosti shale sektorja, se pravi tega iz Amerike, je šlo pod vodo. Tako da bomo videli. No. Jaz mislim, da bi znalo biti naslednje leto zelo zanimivo za surovine in tukaj pač preprosto ne moramo iti mimo zlata, če lahko tako rečem. Tako da je pa seveda to potem potrebno preveriti za naprej. Ampak če zdaj naredimo ta shift, se pravi ta preskok, mogoče iz tistega, kar pa jaz mislim, da je zanimivo na to, kakšno razmišljanje imaš pa ti. Predvsem dosti so govorila o temu, kaj pa zdaj z growthom, kar velika korekcija. Pa mogoče, če poveš, kako vpliva growth, oziroma kako vpliva inflacija na growth in zakaj je v zadnjem času sploh ta growth bil tako prizadetno? Ja, v bistvu bom jaz zdaj tle prevzel ekran. Mislim, da je bil zelo fenomenalen članek na CNBC-u in sicer od Boba Pisanja. Zelo lepo je opisal, zakaj je growth sektor v trenutni korekciji kaj je. Ne? In ko smo videli, donosnosti obveznic gre gor, inflacijska pričakovanja so šla gor in to negativno vpliva na growth sektor predvsem zaradi tega, ker ta growth podjetja pričakujejo povečevanje dobičko šele čez nekaj let. In če ti dobivaš dobičke, ne vem, v prvem letu 10 centov, v drugem 20, v tretjem 40 in tako naprej in tako naprej, te dobičke, ki so v prihodnji in če ta obrestna mera gre više, se to diskontira. In dlje, ko gremo, je trenutna vrednost teh podjetij manjša. In to je definitivno nekaj, na kar moramo biti pozorni, ker če pogledamo v bistvu samo indekse, glavni indekse, S&P 500 ali pa Nasdaq, ne, vidimo, da neke panike tukaj ni. Ok, imeli smo 3-dnevni padec na S&P, ampak S&P se je stabiliziral na 50-dnevnem drsečem poprečju in se je odbil. Tako da ponovno smo nekako v zoni 2-3-4% od vrha. Nasdaq je res, da je šel pod 50-dnevno drseče popreče, ampak če gledamo, koliko je to korekcije približno od vrha, to je približno 5-6% korekcije. Ne? Tisti pravi premiki so se pa dogajali na growth sektor, kot si povedal Simon, in tle vidimo ARK Innovation ETF od Katie Wood, ki ga upravlja. Tukaj je bila pa korekcija precej večja in seveda same komponente so precej, delnice so precej pade od Tesla, Rokuja, Square, Teledoka in tako naprej in tako naprej. In pomembno je tudi, zakaj popuščajo te sektori, kar je tudi v tem članku kasneje zapisano, je bilo zato, ker se
ker če bo ta inflacijska pričakovanja se dejansko pokazala resnično, da ne bo to sam prehodna inflacija, bo Fed moral, primoran bo začeti zmanjševati to ekscesno likvidnost. In to, ne, ko je trg navajen na nekaj ne, in ko ti to ne, umakneš, ne, seveda to isto kot roko vzameš igračo, kaj začne jokat. Ne. In isto verjetno trg in to se že kaže na teh sektorjih. Ne kaže se pa še preveč na ostalih, ker se eno še, kot si rekel, 90% pa 80% analitikov in tudi sama centralna sami centralni bankiri menijo, da je to samo prehodna inflacija. Zato še nismo videli nekih korekcij na teh glavnih indeksih. Če se bo to spremenilo, potem lahko trg precej popusti. Če pa ne, če se pa ne spremeni, imamo pa izjemno, izjemno nakupno priložnost ne, na nekaterih growth delnicah oziroma v growth sektorju, ker če bo ta inflacija res samo prehodna, potem so trenutni premiki ekscesni. In mislim, da imamo te lahko zelo lepe priložnosti za tiste investitorje, ki imajo malce daljši horizont, ki so pripravljeni tudi sprejeti potencijalno večjo volatilnost premikov. Recimo nekaj takih delnic, poleg teh delnic, ki jih ima recimo ARK ETF, kot so Tesla, Square, mislim, da ene, tukaj imam ene pet delnic, ki so po mojem mnenju na zelo zanimivih nivojih, če gledamo srednjeročno, torej tukaj ne gledamo za tehnično trgovalno trgovanje z momenta, kar recimo moja core strategija, ampak recimo en DraftKings gre za podjetje, ki se super pozicionira v Ameriki na, v sektorju športnih stav, ker se tudi športne stave legalizirajo v Ameriki, ker države želijo sprejeti dodatne prihodke, ne, ker seveda zaradi COVID-a in zaradi vseh teh fiskalnih spobud je ne, proračun malce bil pod pritiskom. Mislim, da to je ena izjemna delnica, izjemno podjetje seveda ne ustvarja še dobička, večina teh podjetij ne ustvarja še dobička, ker gre za gro delnice, pomeni, da bodo te delnice ustvarja dobiček čez eno leto, dve, tri, štiri. Se mi zdi se eno zanimivo priložnost za nakup, ker je delnica popustila, če gledamo od najvišjih nivojev, trenutno nekje 43%. Torej, to je eno tako podjetje, ki se mi zdi zelo zanimivo, pa tudi ta podjetja, ki jih tukaj bom predstavil, so večinoma objavila zelo dobre poslovne rezultate. Ampak kljub temu so bila zbita. Ne? Torej, ker trgovalci so sedaj gledajo precej kratkoročno, ne, ne gledajo dolgoročno. Ne? Tako da to je vse stvar nekega horizonta. Ne? Potem naslednja delnica, ki se mi zdi zelo zanimiva, je delnica Skills, ki smo že večkrat omenjali, podjetje omogoča platformo za mobilne igrice, tudi precej močan padec, 73%, zaenkrat se uspel stabilizirati delnica okoli 12,5, vidimo ponovno nekako odboj, se mi zdi delnica zelo zanimiva, potem recimo Teledoc. Čekaj, se v bistvu nekaj pred skillzo nekaj ja. Se rekel, če še tehnično zgleda, ako nek približam double bottom. Ne, ja, v bistvu, ja, ja, double bottom in tle imamo lahko tudi zelo dober ozek risk, ne. Recimo, če bi ta delnica padla pod 12, zaključila trgovanje pod 12, pa če enostavno rečemo, ni to to, gremo ven, če se pa tle stabilizira in odbije, pa lahko potencijala precej. Jaz imam nekako srednjeročni cilj, nekje, da bi delnica lahko dosegla recimo nivoje nazaj okoli 23. To bi bil nekako moj srednjeročni cilj, kar pomeni, če gremo notri na 14, pa stop loss recimo na 12, tvegamo 2 dolarja za potencijalnih recimo nekje 9 dolarjev. Ne, to je 1:4, 1:4,5. Kar se mi zdi zelo dober risk reward za nek srednjeročni horizont, recimo parih mesecev, ali pa mogoče do konca leta. Ne. In podobni taki tredi so recimo na Teledoku, ne, recimo, ki je tudi en izmed večjih uteži ima v ARK ETF-u. Ne. Delnica precej popustila, res vroča zgodba, delnica popustila za 55% od vrha in spet, zdi se mi zelo zanimiv tle koncept, smo na nivojih v času COVID-a, ko je ta telemedicina bila zanimiva in mi smo sedaj šli nazaj na te nivoje, medtem ko se je marsikaj spremenilo z vidika telemedicine. Tako spet, če imate nek srednjeročni horizont, dolgoročni horizont, je spet delnica zelo zanimiva z potencijalom, da gremo testirati nivoje okoli nekje 170 do 165 recimo. Ne? Tako da spet, zelo zanimiv risk reward, če delnica zaključi pod 130, enostavno rečeš, to je to, ni to in greš ven. Spet tvegamo 5 dolarjev za potencijalnih 25-30 dolarjev, kar meni super risk reward. Samo je ne? Pa treba tle res imeti te stop lossa, ne? Ker tukaj... Ja, to je v bistvu nekaj, kar smo se tudi pogovarjali v najnem tem webinarju, ne? Ali imaš stop lose, pa se res mora striktno držati, če imaš relativno večjo količino, ali pa si rečeš, lej, bom začel graditi pozicijo. Jaz se rečem, lej, tudi če gre ta delnica do 100,
bom do 100 gradil to pozicijo. Pa začneš z malimi količinami. Rečeš, ne vem, kupim 2% portfelja na 135, če pade, bom povišal na 4, če pade še več, bom povišal na 6 in tako naprej in tako naprej in gradiš to dolgoročno pozicijo. Ne? Mm. Tako da to je drugi pristop, ki mogoče niti ni tako slab pri teh delnicah, ki so malce bolj volatilne, recimo. Ne? Pa še ostale dve delnici, ki ste mi zdi zelo ok, je Upstart, res fenomenalni rezultati so bili objavljeni dva dneva nazaj, podjetje se ukvarja z analizo kreditnih ocen, upravljajo napredne algoritme, pravijo tudi artificial intelligence, čeprav ne vem, če to ni sam marketinški mimik, ne, se veš, kako je, ne, AI, ja, ja. Ne. Tako da ta delnica je, pa pravim, podjetje je bila zelo dobre rezultate, ampak v tem trgu, ker trgovalci, investitori ne želijo kupovati growth delnic, je prišlo do močnega padca. Ampak, če imaš spet srednjeročni pogled, je ta delnica lahko je zelo zanimiva, pa še ena taka dokaj špekulativna delnica 3D Systems, 3D Printing, podjetje objavilo zelo dobre rezultate, videli smo tle močan odboj in potem dvodnevna korekcija zaradi trga. Spet ponovno, ker je sentiment bil slab. Ete, spet imamo lahko možnost tle nakupa, stop loss podnevno drseče poprečje, nekje pod 17 recimo, z potencijalom, da gre delnice lahko nazaj gor proti 35. To je nekaj pet delnic, ki se mi zdijo tle zanimive za neko tako malo bolj špekulativno, malo bolj špekulativni pristop. Če pa želite trgovati big cap-e, te, ki so v Nasdaqu, imate pa v bistvu teh pet največjih Microsoft, Apple, Amazon, Facebook, Google na drsečih sredinah v tem pullbacku, kar smo se tudi pogovarjala v webinarju, nekaj imaš dva koncepta vstopa, breakout pa pullback in te delnice trenutno so zelo lepo korigirale in so ustavile okoli drseče sredine 50, recimo Google, fenomenalni rezultati, malo korekcije, evo, je nazaj na 50, recimo, če gledamo pol Amazon, prav tako je šel testirati na nivoje okoli 50, a recimo in Facebook, prav tako se ostavil med EMA 21 in 50 in drsečim poprečim. Tako da, če ne želite preveč tvegati, imate pa tudi zelo lepe priložnosti na big cap teh podjetij. Kaj misliš, evo, to, ki te moram še eno podjeti, Alibaba, kaj misliš? To je, kaj... Pri Alibabi, včeraj smo videli ta močan padec na Alibabi, predvsem zato, ker so morali plačati to kazen, ne, ki jim je zadala država in se to seveda poznalo na tem, da je pač delnica precej popustila. Ampak če bi ne bi upoštevali tega, ker to ni, ne, to je v temu reči več one time effect, ne, one time expense, Če to daš stran, so imeli relativno dobre rezultate. Prihodki so bili nadpoprečni, tako da osebno moje mnenje je to lahko recimo zelo dober value. Ne, zelo dober value in zagraditi pozicijo okoli 200, se mi zdi tole na trenutnih nivojih, pa da mogoče si pustiš prostor za 190 ali pa tudi do 170, če gledaš bolj srednjeročno, dolgoročno, mislim, da Alibaba tukaj je value recimo za testirati. To tezo, ne, da je preprodana in da mogoče preveč bilo prodanih pritiskov, recimo včeraj po objavi poslovnih rezultatov. V bistvu že skoraj malo growth value delnica, taka ful tako, dobra tako, komunikacija. Tako, sploh velike primerjav med Amazonom. Ne. Če primerjamo Alibaba pa Amazonom, je Alibaba precej bolj pocenjena z vidika nekih value indikatorjev, ne. Tako da pač mnogi te value traderi, a pa investitori, idemo tako reči, išče sedaj priložnost tudi pri Alibabi. Ne. Ja, te korekcije so že tako visoke, da še moram reči, da tukaj so ta dva koncepta, ne, za en je ta moj koncept, po nečemu, kar jaz gledam in pričakujem, da mogoče ta inflacija preskoči, da potem preprosto moraš biti, bo komoditi tisti play, ne, ampak na drugi strani imamo že tako korekcijo na temu growthu, da je to že samo po sebi zanimivo. Ne. Tako, lahko da pa tudi, če bo preskočila inflacija, lahko da bo dostrojovati že toliko, Yeah. se ustrašili in so preveč prodajali, ne, da mogoče na koncu tudi, če bo prišlo do nadpričakovane inflacije, te delnice ne bojo toliko padle. Ampak če pa bo res prehodna inflacija, pa to sam nazaj lahko, ne vem, 50% tega padca zelo hitro pokrijejo. Ne. To so pa zelo lepi skoki v procentih, če gledamo recimo te delnice, ki smo si jih prej ogledali. Ne. Ja, se mogoče za konec še eno stvar, ki jo moram pa jaz pošerati, to je ena taka ful dobra stvar, pa ne maram Arka, pa ne maram Tesla, ki je največji ponder noter tema, ampak ta slika mi je pa vrhunska, oziroma ta tweet, a vidiš? Ja, vidim. Evo, to je meni pa tako vrhunsko, res ne maram tega sploh, ampak to točno tako trenutno zgleda. Mislim, Sentiment je tak, ja. Sentiment je zdaj res tak, KTU trenutno
pač je res, da je v tej korekciji, ne, 35% korekciji in ne, ti, ki ne marajo, ne, si tiste zdaj veseli, ne, pravite, to je to, ne. Ampak če gledamo pa neke donose, recimo zadnjih 4-5 letih, pa vidimo, da je še vedno dosegla precej bolj, precej večje donose, kot pa kakšen Nasdaq, pa ne govorimo o S&P. Da kratkoročno ja, ampak dolgoročno ne. Tako da ja, ne, hejteri so na tretjem mestu, ne, potem ko je še jedno prvo, ampak kratkoročno pač so zdaj res. Se pravim, tako se počutim, kadar gledam Teslo, ne, zaradi tega, ker je pač res, ja ne maram, nikoli nisem maral, ampak na koncu, krška zdaj, kadar pade in si rečeš, evo, sem vam rekel, me. Ja, pa... me se pa naredila 800%, a veš. Točno tako to, da... tako da nisi, v bistvu, ja, kar je konkretno napaka, ne. Mislim, na, ja, na borzi bistvu, si, ja. Na borzi za to, da take premike zadeneš, ne, in kadar ja. Jih tako fališ. Ja, in v bistvu, ona je zgradila si ta imidž, glavno za tega, ker je ujela te nenormalne trende, pa ne samo na Tesla, na Square, na Teledoku in ostalih delnicah, ker je pač verjela v to. Ne? In ni rekla, ne maram, ne maram. Ne? In mislim, to je tisto, kar smo se tudi pogovarjali. Ne? Pač enostavno, če dobiš tisto podlago, če viš, da je graf ta prav, tudi če mogoče fundament ni najboljši, ne? Pomembno je, kaj si ljudje mislijo. Ne? Kaj si mi mislijo, da imamo ne? Relativno majhne pozicije, ne? Primerjavi z zavarovalnicami, pokojninskimi skupaj. Dobro, super. Nikola, se mislim, da sva obdelila tisto na kratko, tisto, kar sva mislila. Zdaj ta dva koncepta, odvisno, kam se bo kdo pozicioniral, če pričakuje ste kakšno dolgo, malo bolj konkretno inflacijo, saj sam mislim, oziroma saj sam spremljam, da če gre zlato čez te nivoje, bi znalo biti to zelo zanimivo tudi za vse te minere, se pravi ta podjetja. Upamo, jaz upam. Če imate ta mišljenje, da je pa to tranzicijsko, pa definitivno to, kar si ti zdaj prikazal, zgleda zelo, zelo zanimivo. Ja. To je treba povedati. No. Tako da to je to. Mislim, ta format, jaz upam, da ga bo še, spet upam, nekaj dosti upam zadnje čase. jaz mislim, da ga bo še kdaj ponovila, ne? Pa da greva tako na hitro skupi, pa da malo križamo mnenja, ker mislim, da je to tisto, kada res tisto pravo vrednostno pri vsemu skupi. Tako da to je za danes vse. Jaz vam želim prijeten konec tedna in predvsem uspešno trgovanje še naprej. Lepo zdrav.